pozdravljeni na našem vlog kanalu, to je vlog številka 7. Danes je z nami Jakob in tudi Tim. Tim, kaj boš povedal? Ja, zdaj, mi smo se zdaj kaj zgubili sred Pokljuškega gozda. Zdaj imamo, spravo bismo kle, pa imamo kaj tudi zakuril ogen, da prespimo. Pa vam pa vidim naprej, ko bo. Alo. V redu. Aj, prizadita. Alo. Spravo, kot vidite, telefone ne delajo. Spravo, pot naprej. Po pot naprej, prav. Kaj pa, če bi šli kar klele, počrek. Alo. Ja. Ja. Ja, koliko pa je do njega? Iščemo zdrogirano hiško, da bomo prespali. Tim, kam gremo? A gremo kr? A kr hodimo po tej poti, pa bomo videli hotel. Hotel. Hiška je dal zgorila, a smo šli mi hiški, ki je dal zgorila. Zdaj nadaljujemo pot, zdaj že tretji dan, lačni smo zelo, človek ambenga, ne vem, res. Zdaj, prvno stiček. Pitno vodno smo najdel. Dobro. Samo za bobre. Če smo lačni, jako prav, da bi fugal. In se imam. Zdaj smo kaj le pet dan, nismo nič spali, hodimo ko za biti. Jedel smo tudi, ne vem, les. Korenine, žgasno so vred tudi. Stebelca. Stebelca. Moja moramo kaj dol zdaj. Šest dan. Najdel smo drug mostiček. Aha, ta je hud most, ja. Že sedem dan. Še kar nismo najdel to, ko hočemo. Lutamo po nekak, ja, po poti, še kar isti. Po moj smo sedmah dneh 550 metrov prehodil. Ampak... Kaj hudo sem. Počasi se pride daleč. Zakaj boš to uporabil? Za zvoli. Okej. Okay. Ja, tukaj so zdaj tili termiti, ano? To je zelo nevarna bitja sa to. Zdaj mi jaz imam poštokal tole. Bežmo. Zdaj, zdaj smo tukaj 8 dan, prišli bomo v območje amazonskega pragozda, ki je težko prehoden. Zdaj tukaj stane tudi že ful na koncu. Tudi zadet je zlo, ki je nekaj kadil, nekaj najdu. Zdaj ne vem, kako to deluje. Zdaj ja. 9 dan najdel smo malco. Rastan. Tega ni veliko gozdo, je pa zelo velik z oblekovinam. Tudi tako je dober. Okay. Zgleda, kaj je narakac. Glavno, zdaj smo še bolj zgubljeni. Povej kaj. Saj imamo sinčko in zdaj kleve. Alo, mi smo se zgubili, stari. Mi zgubili smo se. Kako ne vidimo mesta? Samo ena drevesa so okoli. Ne povej, samo ena drevesa. Stane dobo vir energije in je mobilo telefon. Zdaj, danes smo prenočili tukaj, le, kaj spodi. Moje najbolj se mi kar ustalimo, pa poj krenemo zjutraj zgodaj na pot. Ceti dan, zdaj vidimo svetlovo, prišli smo do naše točke. Zdaj krenemo šli kar po šrek, da prejemo nazaj v civilizacijo. To je mi ena žival, po moje kakšen tigr, ali pa kaj tazga. In zdaj mi da s temu napadla. Gre. Iz trete svetovne, kaj se tudi skriva v partizani. Zdaj slučajni stanki, bombe, pa tako. Jo. Nekak nam je ratel prijel do civilizacije. Kle vidite, da smo že avti. To pomeni, da smo na dobri poti. Do našega doma. Rešeni, hvala, ker ste spremljali naš vlog. Lajkite, subscribite, šerite.